Vimin očita in sina in svitega duha. Amen. Mir z vami. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, spoštovani predsednik Državnega zbora, gospod Igor Zorčič, spoštovani predsednik Državnega zbora Republike Avstrije, gospod magister Wolfgang Sobotka, spoštovani predsednik vlade, gospod Janez Janša, spoštovani predsednik Državnega sveta, Alojz Kovšca, spoštovani predsednik Vrhovnega sodišča, gospod Damjan Florjančič, spoštovani varuh človekovih pravic, spoštovane ministrice in ministri, spoštovani predstavniki družbenega, političnega, kulturnega in gospodarskega življenja, evropski in državni poslanci, spoštovani predstavniki slovenske vojske in policije, spoštovani gospod škof Leon Novak, spoštovani gospod Aleksander Obradovič, spoštovani gospod mufti Nevzet Porić, spoštovani predstavniki verskih skupnosti v Sloveniji, izbrani gostje, ekscelence veleposlaniki v Republiki Sloveniji z dekanom diplomatskega zbora, apostolskim nuncijem v Republiki Sloveniji na čelu. Pozdrav vsem bratom v škofovski in duhovniški službi. Lep pozdrav predstavnikom vojaškega in policijskega vikarijata, višjim redovnim predstojnikom in predstojnicam, redovnikom, redovnicam, bogoslovcem, vsem liturgičnim sodelavcem in vsem, ki smo se ti v stolnici prek valov radija Ognjišče nocoj izbrali, da bomo skupaj molili za našo domovino. Praznujemo 30. obletnico naše države in smo Bogu hvaležni za to, da smo uresničili sanje naših prednikov. V tej sveti maši se bomo posebej spomnili vseh, ki so pred 30 leti prispevali k naši samostojnosti in tistih, ki so dali življenje za domovino. Za začetek te svete daritve vas vabim, da v trenutku tišine obžalujemo svoje grehe, da bomo vredno obhajali svete skrivnosti. This year we are celebrating the 30th anniversary of our state, and we are grateful to God for making our ancestors' dreams come true. We will especially remember all those who contributed to our independence 30 years ago and gave their lives for the homeland at this holy mass. At the beginning of this holy liturgy, I invite you to repent of your sins in a moment of silence, to celebrate the sacred mysteries worthily. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil misli, beseda in dejanja, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike, in tudi vas, prosite zame Boga, nebiškega očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Tree.
neskončna modrost, ti vse čudovito urejaš in vodiš. Usliši nas, ko te prosimo za našo domovino. Vsem, ki so odgovorni za skupno blaginjo, nakloni pravo modrost. Nam državljanom podaj poštenje, da bosta med nami sluga in pravičnost in bomo tako živeli v miru in blagostanju. O našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občinstvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz prve Mojzesove knjige. Ko so Jožefovi bratje videli, da je oče umrl, so rekli, kaj če nas bo Jožef sovražil in nam hotel povrniti vse hudo, ki smo mu ga prizadeli? Pristopili so k Jožefu in rekli, tvoj oče je pred smrtjo zapovedal in rekel, tako recite Jožefu, oh, odpusti vendar hudodelstvo svojih bratov in njihov greh. Res so ti prizadeli hudo, a odpusti vendar zdaj hudodelstvo služabnikov Boga tvojega očeta. Ko so mu to govorili, se je Jožef zjokal. Tedaj so prišli tudi njegovi bratje, se vrgli preden in rekli, glej, tvoji sužni smo. Jožef jim je rekel, ne bojte se, sem mar jaz namesto Boga? Hoteli ste mi sicer storiti hudo, Bog pa je to obrnil na dobro, da naredi to, kar je očitno danes, da ohrani pri življenju številno ljudstvo. Ne bojte se torej, poskrbel bom za vas in za vaše otroke. Tako jih je tolažil in jim govoril na srce. Poslušali smo Božjo besedo. Господу новописам, кер є сторів чудовита діля, змагала є Негова любісам, Негова всемогучност. Naznanju da prihaja odrešenje, narodom je razodil svojo pravičnost, spomnil se je svoje dobrote in zvestobe, blagor Izraelove hiše. Земля є видела змагу нашого Бога. Радуйтеся в Господу все дежеле, веселітеся з пітєм і гудбо. Thank you.
Berilo iz prvega pisma apostola Pavla Timoteju. Predvsem te torej prosim, prosite, molite, posredujte in se zahvaljujte za vse ljudi, za kralje in za vse oblastnike, da bomo lahko živeli vse pobožnosti in vsem dostojanstvu mirno in tiho. To je namreč dobro in po volji Bogu, našemu odrešeniku, ki hoče, da bi se vsi ljudje rešili in prišli do spoznanja resnice. Bog je namreč samo eden. Samo eden je tudi srednik med Bogom in ljudmi, človek Kristus Jezus, On, ki je sam sebe dal odkupnino za vse, pričevanje ob svojem času. To je Božja beseda. С вами. Из Святого Евангелия по Матею. Tisti čas je Jezus rekel svojim učencem, zato je vsak, ki posluša te moje besede in jih uresničuje, podoben preudarnemu možu, ki je zidal svojo hišo na skalo. Ulila se je ploha, pridrlo je vodovje in zapihali so vetrovi, ter se zagnali v to hišo, in vendar ni padla, ker je imela temelje na skali. Kdor pa te moje besede posluša in jih ne uresničuje, je podoben nespametnemu možu, ki je zidal hišo na pesku. Ulila se je ploha, pridrlo je vodovje in zapihali so vetrovi, zagnali so se v to hišo in padla je in njen padec je bil velik. Ko je Jezus končal te besede, so množice strmele nad njegovim naukom, kajti učil jih je, kakor nekdo, ki ima oblast in ne kakor njihovi pismouki. Poslušali smo Kristusov evangelij.
Spoštovani bratje škofje, duhovniki, diakoni in bogoslovci, sestre redovnice, spoštovani gospod predsednik republike Borut Pahor, predsednik državnega zbora Igor Zorčič, gospod predsednik zveznega parlamenta Avstrije magister Wolfgang Sobotka, spoštovani gospod predsednik vlade Republike Slovenije Janez Janša, gospod predsednik državnega zbora državnega sveta Alojz Kovšca, spoštovani gospodje predsedniki sodišč, ministri, njegove ekscelence apostolske nuncije v Republiki Sloveniji, monsenjor Jean-Marie Špajh in vsi člani diplomatskega zbora, spoštovani predstavniki sestrskih cerkva in drugih verskih skupnosti, spoštovani predstavniki vojske in policije in vseh drugih ustanov našega političnega, gospodarskega in kulturnega življenja, dragi bratje in sestre. Vsako leto se pred praznikom državnosti zberemo tudi v naši stolnici pri maši za domovino. Letos je prav, da je praznovanje še posebej slovesno, saj ga obhajamo ob 30-letnici naše državne samostojnosti. 30 let, odkar smo doživeli nasmeh zgodovine, kakor se večkrat izrazi prvi predstavnik vlade samostojne Slovenije, gospod Lojze Peterle. Obhajanje te obletnice naj nam pomaga, da bomo ta nasmeh ponotranjili, da bo postal naš, da ga bomo iz sebe izžarevali v prostor in ga podarjali ljudem, s katerimi bomo skupaj praznovali in s katerimi bomo skupaj oblikovali svojo sedanjost in prihodnost. Res je, da je bila samostojnost in neodvisnost Republike Slovenije sprejeta 25. junija 1991 in smo s tem dobili svojo državo, in vse, kar to državo opredeljuje v političnih, gospodarskih, varnostnih in drugih odnosih z okolico. Bil je veličasten dan. Odločitev ljudi, ki so jo izrazili na plebiscitu pol leta prej, je dozorela v samostojno državo. Toda samostojnosti ne bi bilo. Če bi samostojno že dolgo pred tem ne živela v ljudeh, ki jim je srce bilo za Slovenijo. Kako se ob tem ne bi spomnili gospoda Marka Kremžarja, ki je umrl 11. junija letos. On in toliki drugi so nosili v sebi samostojno Slovenijo, ko se je zdelo, da je ta misel utopija, da je sanja, ki ne bo nikdar izsanjana. Želja, ki more rojevati samo bolečino. Gospod Kremžar je bil begunec. Bil je del emigracije, ki se je izgovarjala kot psovka. Njegova Slovenija ni bila svobodna, a v njegovem srcu in v srcu ljudi, ki so mislili in živeli tako, kot je živel on, je bila ves čas svobodna in samostojna. Danes smemo ponosno gledati na našo zgodovino. Naša preteklost je čudežna, v resnici Božji nasmeh. Da smo obstali na tem prepihu narodov, kultur, jezikov in poti, je komaj da razumljivo. Bili smo na prostoru, kjer smo morali biti odprti v soseščino. Ta nas je oplajala s svojimi dosežki, spodbujala pa tudi naš vsestranski razvoj. In ne le, da smo se od drugih učili, ampak smo bili tudi dovolj ustvarjalni, da smo naučeno nadgradili in tudi sami prispevali v svetovni zaklad znanja in napredka. In po drugi strani smo znali ohranjati svoje jedro, svoje bistvo, ki nas je delalo prepoznavne najprej najm samim, potem pa tudi tistim, ki so nas srečevali.
Čeprav smo na prostoru, ki je najbrž, najbolj prepišen v Evropi, saj se ob nas srečujejo vse velike evropske jezikovne skupnosti, slovanska, romanska, germanska in ugrofinska, smo vendarle znali obdržati svojo istovetnost. Naši ljudje so se sosedi vedno pogovarjali v različnih jezikih, prepevali in molili pa so v slovenščini, v dvojini. Zavedali so se, da se molitev samo v maternem jeziku dotakne srca, kot tudi kruh samo v maternem jeziku zadiši. Zato je pater Branko Cestnik upravičeno zapisal, krona naše ustrajnosti, vzdržljivosti, tudi določene upornosti je samostojna država Slovenija, ki smo jo razglasili pred 30 leti. Naziv zmagovalci je upravičen. Upravičen je tudi naš nacionalni ponos. Majhni smo, a smo. Nimamo velikega geopolitičnega vpliva, a štejemo. Ne poplavljamo svojimi gospodarskimi in kulturnimi izdelki, a damo svoj prispevek. Ta upravičeni ponos budi v nas hvaležnost. Tudi na smeh zgodovine ali pa obsijanost svetlobo z neba, kakor je rekel tedanji nemški kancler Helmut Kohl, je moral nekdo opaziti. Brez ljudi, ki so bili pozorni na znamenja časov in so s pretanjenim čutom za dogajanje, pa čeprav morda s premajhnimi političnimi izkušnjami, spoznali, da se je svet za nekaj trenutku odprl za nove možnosti. Brez tega bi svet se spet zaprl, svetloba bi ugasnila in nasmeh bi zamrl. In zato smo hvaležni vsem, ki so ta trenutek zaznali, v večini pa so ga isti ljudje tudi uresničili, ob sodelovanju seveda mnogih. Ne glede na vse, kar poslušamo, kdo je osamosvojitelj in kdo ne, je dejstvo, da smo imeli res na začetku predsedstvo Republike Slovenije, pa samo eden je bil prvi predsednik vlade, prvi obrambni, notranji ali drugi resorni minister, le eden je bil poveljnik nastajajoče slovenske vojske in tako dalje. In tega mesta jim v zgodovini slovenske države ne more nihče vzeti. Naša pot v samostojnost in mednarodno priznanje bi bila zelo drugačna, če bi ne bilo Slovencev z velikim srcem in mogočno zavestjo, ki so bili po vseh državah, zlasti pa v najbolj odločujočih. Skupaj z duhovniki, ki so tam vodili krščansko in slovensko skupnost, so nagovarjali politike, diplomate, gospodarstvenike in druge, ter tako dali vedeti, da nastaja Slovenija. Bili so na trgih velikih mest, zbirali so se pred parlamenti držav, brez koles, pač pa zastavami. Slovenskimi zastavami in gesli, ki so promovirala Slovenijo. Ker so bili ugledni in uspešni člani družbe v teh državah, so njihovemu glasu prisluhnili. V njih se je za našo Slovenijo ponovila zgodba svetopisanskega Jožefa, ki so ga bratje prodali v Egipt. On pa jih je v stiski reševal. Danes tudi s ponosom in hvaležnostjo gledam na delovanje naše cerkve in toliko z njo povezanih ljudi. Škofje in duhovniki so v času zatiranja nosili v duši svobodo. Ne obsodbe, ne zapori in ne šikane jim te svobode, za katero nas je oprostil Kristus, niso mogli iztrgati iz src. Zato so tudi z navdušenjem pritrdili delu za samostojnost in zanj navdeševali tudi druge. Pri tem jih je navdihoval zgled nadškofa Alojzija Šuštarja, ki je v tistih časih deloval kot pravi ambasador Slovenije v Evropi. Pomembno vlogo je imela tudi Komisija pravičnosti in mir,
pri slovenski škofovski konferenci pod vodstvom nadškofa Antona Stresa, ki je nagovarjala javnost s temeljnimi načeli družbenega nauka cerkve. Globoko hvaležnost smo dolžni tudi svetemu sedežu in papežu svetemu Janezu Pavlu II., ki se je v času osamosvajanja živo zanimal za dogajanje v Sloveniji. Sveti sedež pa je 13. januarja 1992 tudi med prvimi priznal samostojno državo Slovenijo in s tem pomembno vplival tudi na druga priznanja, zlasti evropskih držav. Ker je bilo našo samostojnost potrebno tudi ubraniti, se s hvaležnostjo in molitvijo spominjamo tistih, ki so v tej obrambi umrli, ter spoštljivo mislimo na bolečino, ki so jo ob tem doživele njihove družine. Smo danes tam, kjer smo ob razglasitvi samostojnosti verjeli, da bomo? Smo. Ne še v vseh segmentih družbe, ne še v vseh podsistemih države, a tisti, ki od blizu poznamo delovanje starega sistema, dobro vemo, kakšno pot smo prehodili od takrat, ko je bila naša materinščina ogrožena, ko si bila naša nakupovalna središča v Trstu ali v Celovcu. Kakšno pot smo prehodili od takrat, ko so poznejšega nadškofa Franca Perka zaradi šale zaprli za 3 leta, pa do danes, ko se celo sovražna gesla razlagajo kot svoboda govora. Seveda pa še nismo prišli tako daleč, da demokratična ne bi bila samo ureditev, ampak bi demokratično postalo tudi mišljenje in delovanje ljudi. Da bomo mogli v resnici priti tja, kamor želimo priti, se bomo morali tudi dejansko v delovanju vseh ustanov družbe posloviti od revolucionarne prakse in njenih pridobitev, ali kot je rekel že omenjeni Marko Kremžar v pogovoru z novinarjem Jožetom Možino, da ima Slovenija možnost postati ena najbolj razvitih evropskih držav, če prekine socialistično miselnost, ki hromi razvoj in uveljavi svobodo ter zasebno iniciativo. In kaj bomo morali storiti, da bomo naredili korake naprej? Dogovoriti se bomo morali, kaj so v resnici tisti temelji, na katerih gradimo hišo naše države. V temeljih bomo morali prepoznati tudi duhovno zgodovino našega naroda, zgodovino krščanstva, ki je našo pokrajino oblikovalo številnimi cerkvami in kapelicami, našo kulturno ustvarjalnost pa s plemenitostjo srca, misli in jezika, s katero so naši predniki oblikovali zavest slovenskega človeka. Danes je videti, kot da je nekatere sram krščanstva, ki je ugrajeno v našo preteklost in v mrsičem tudi v sedanjost. Tudi Cankarja je bilo sram njegove matere, ker je bila preveč kmetiška, kakor zapiše. A vendar ga je ona rodila in njeno garanje ga je šolalo. Še naprej bomo ostajali odprti in bomo z veseljem sprejemali vse, kar more oplemeniti naše prizadevanje za resnični napredek človeka in kar bi moglo omogočati konkretno spoštovanje med ljudmi in med različnimi skupinami v naši državi, zlasti na področju političnega delovanja. Nekateri v naši državi bodo morali iz nasprotovanja začeti delati za. Kot odgovorni državljani bomo morali vsi v naše skupno iskanje boljših razmer, večje blaginje in spoštljivega razumevanja prispevati svoje predloge, ki bodo naravnani na ustvarjanje in varovanje skupnega dobrega. Zgolj nasprotovanje vsemu in vsakemu ne gradi ne družbe, ne države. Kako težko čakam čas, ko nas bo začela prevevati pozitivna miselnost. Ko se bo vsaka kritika iztekla v predlog,
v predlog za izboljšanje, za rast, za radost. Mi, kristjani, bomo poleg sodelovanja v vseh porah družbenega in političnega življenja v večji meri sodelovali tudi tako, da bomo uresničevali pobudo apostola Pavla. Prosite, molite, posredujte in se zahvaljujte za vse ljudi, za kralje in oblastnike, da bomo lahko živeli vsej pobožnosti in vsem dostojanstvu, mirno in tiho. To je namreč dobro in po volji Bogu našemu odrešeniku, ki hoče, da bi se vsi ljudje rešili in prišli do spoznanja resnice. Dragi bratje in sestre, naj to razmišljanje končam z optimističnim pogledom doktorja Marka Kremžarja. Prepričan sem, pravi, da je pred Slovenci veliko več prihodnosti, kakor pa imajo za sabo preteklosti. Priznajmo preteklost in živimo prihodnost. Bog te blagoslovi, ljubljena Slovenija. Naj te blagoslavljajo tudi naša dejanja, naša ljubezen in naša zvestoba. Amen. Bratje in sestre, danes veseli slavimo nebeškega očeta, ki nam je dal zemeljsko domovino, državo Slovenijo, katere 30. rojstni dan obhajamo. Njega, od katerega prihaja vsak dober dar, zaupanjem prosimo. Podpiraj cerkev v Sloveniji, da bo zvesta svojemu poslanstvu in sodelovala z vsemi ljudmi dobre volje. Usmerjaj voditelje slovenskega naroda, da si bodo prizadevali za pravičnost in mir v naši državi. Ulivaj našim družinam ljubezen in razumevanje, zakonce pa podpiraj v zvestobi in odprtosti za življenje. Razsvetljuj slovenske gospodarstvenike in znanstvenike, naj njihova dejavnost služi skupni blaginji. Blagoslovi delo vzgojiteljev, učiteljev in katehistov, da bodo znali mladi rod usmerjati na pot spoštovanja in ljubezni. Odpri nam oči in srce, da bomo pomagali vsem, ki v naši domovini trpijo zaradi krivic, pomankanja ali zapostavljanja. Varuj in podpiraj delavce, kmete, uradnike, in vse, ki si služijo kruh svojimi rokami, naj odgovorno skrbijo za okolje in sočloveka. Našim narodnim in verskim voditeljem, ki so v 30 letih odšli v večnost, ter vsem žrtvam vojne za našo samostojnost, podeli večno srečo v družbi angelov in svetnikov. Nebeški Oče, varuj našo domovino in vse njene prebivalce. Usliši naše današnje prošnje in daj, da bomo uživali sadove svojega dela in tvojega blagoslova po Kristusu našem Gospodu.
bratje in sestre, naj Bog naš Oče sprejme to daritev. Dobri Bog, posveti ti darove in tudi nas sprejmi v duhovno daritev, da bomo vsem ljudem prinašali tvojo ljubezen po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. Srca. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobinje pravično, primirno in zveličavno, da se ti vidno in povsod zahvaljujemo. Gospod sveti Oče, vsemogočni in večni Bog, svojega edinega enega Sina našega Gospoda Jezusa Kristusa, si mazilil za večnega duhovnika in kralja vesolstva, da se je na oltarju križa daroval kot brezmadežna in spravna daritev, ter izvršil skrivno človeškega odrešenja. Vse stvari bo uklonil svojemu vladarstvu in izročil tvojemu neizmirnemu veličanstvu večno in vesolno kraljestvo, kraljestvo resnice in življenja, kraljestvo svetosti in milosti, kraljestvo pravičnosti, miru in ljubezni. Zato z angeli in nadangeli in vsemi nebeškimi izbori prepivamo hvalnico tvojemu veličanstvu in nevenih jih mnogo pojemo. Thank you.
resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširene po vsem svetu. Spopolni v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, z našim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo v oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, še posebej vseh tistih, ki so dali življenje za našo samostojnost in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. O Christus, Christus, omilim Christusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očitu, v občinstvu Svetega Duha, vsaka čast in slava, na vse vike veliko. Največji dar krščanstva človeštvu je gotovo razodetje Boga kot očeta. Naš Bog ni Bog enega naroda, ni Bog enega ljudstva, ni Bog enega kraljestva, ne Bog posameznika. Naš Bog je oče vseh ljudi. Pred njim se ne klanjajo služabniki, ampak stojijo bratje in sestre. Pred njim ni sovražnikov, ampak sinovi in hčere. V hvaležnosti temu Bogu, Bogu tudi naše domovine in našega naroda, se obrnimo k njemu v imenu vseh naših bratov in sester. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji.
daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolgi, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, pošiljaš nam Svetega Duha, ki svetu prinaša ljubezen, veselje in mir. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje Cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na njegovo gostijo.
Neviški Oče, bili smo gostje pri mizi ljubizni in edinosti. Naj svojim delom, ki si nam ga zaupal, skrbimo za primirno življenje med nami in zaupanjem gradimo Tvoje kraljestvo po Kristusu našem Gospodu. Zmolili bomo še v času epidemije. Usmiljeni Oče, Tvoj Sin se je rodil, da bi nas odrešil. Prosimo Te, podeli vsem, ki trpijo zaradi epidemije, zdravje, potrpežljivost in moč. V svoji dobroti to laži bolnike in njihove svojce, nam pa odpri vsa oči za vsako stisko in daj, da bomo trpečim pomagali z dejanjem. Naj tudi v bolezni, trpljenju in preskušnjah doživljamo Tvojo bližino. Odpiraj zdravstvene delavce in vse, ki skrbijo za bolnike. Prosimo Te, naj bodo cepiva in zdravila dostopna vsem, ki jih potrebujejo. Rajnim bratom in sestram, ki so izgubili boj z boleznijo, nakloni večno veselje, njihovim svojcem pa tolažbo vere in pogum. Prosimo Te, naj epidemija prenehala, da bomo mogli živeti v miru in blaginji po Kristusu našem Gospodu. Spoštovani, ob sklepu te svete maše se želim zahvaliti predsedniku Slovenske škofovske konference, nadškofu monsignorju Stanislavu Zoretu, škofom in drugim duhovnikom, visokim gostom predstavnikov državnega, družbenega in kulturnega življenja ter diplomatom, še posebej dekanu diplomatskega zbora, apostolskemu nunciju monsignorju Jean-Marie Špajhu, bogoslužnim sodelavcem, stolnim mežnarjem, bralcem, asistenci bogoslovcev, kvintetu Slovenske vojske za prisotnost in za igranje himni, vojaškemu vikarijatu ter vojaškemu vikarju Mateju Jakopiču, pevcem zbora Slovenske filharmonije pod vodstvom gospoda dirigenta Gregorja Klančiča, organistu Roku Rakarju, direktorju Slovenske filharmonije gospodu Mateju Šarcu, ki je omogočil sodelovanje zbora. Molivkam in molivcem pobude 24 ur molitve in posta za domovino in za vse, ki so opravili devetdnevnico pred današnjim dnem ter molili za našo državo. Radio Ognišče za prenos svete maše in tehnično podporo medijem ter vsem, ki so pomagali pripraviti to slovesnost. Hvala tudi vam, dragi bratje in sestre, ki ste se odzvali po vabilu predsednika Slovenske škofovske konference, gospoda nadškofa Stanislava Zoreta. Najlepša hvala in Bog povrni. Sedaj pa lepo vabim k besedi gospoda Lojzeta Peterleta, predsednika prve slovenske vlade, da nas nagovori. Votre Excellence, monsignor Jean-Marie Scheich, spoštovani gospod nadškof, monsignor Stanislav Zore, škofi, sobrati, redovniki in redovnicami, spoštovani gospod škof Leon Novak, spoštovani visoki predstavniki slovenske politike, kulture, znanosti, drage sestre in bratje, gospe in gospodje. Gospod nadškof, jaz sem vam iskreno hvaležen za priliko, da se lahko po 30 letih v imenu slovenske osamosvojitvene vlade kot nekdani podpredsednik Demosa in predsednik slovenskih krščanskih demokratov zahvalim obema cerkvama, rimokatoliški in evangeličanski, za izjemen prispevek k slovenski osamosvojitvi in demokratizaciji.
Rad bi poudaril, da se ti dve cerkvi nista priključili projektu v smeri bolj svobodnega človeka leta 90. Ves čas ideološkega in političnega enoumja sta nas vzgajali v občutljivosti za sočloveka, v spoštovanju njegovega dostojanstva, vzgajali ste nas v vrednotah, ki omogočajo sožitje, v vrednotah, ki jih poznamo kot vrednote Janeza Evangelista Kreka ali pa Roberta Schumana in drugih očetov Evropske zveze. In jaz sem vam najbolj obema cerkvama hvaležen za to temeljno delo, ki je dalo vrednostno podlago za zavest, iz katere je prišlo do najbolj množične podpore projektu slovenske osamosvojitve in demokratizacije. Hvaležen sem slovenskim kristjanom za vse glasove, za vsa dejanja, pa tudi za vse tihe molitve. In to se je dogajalo med Slovenci doma, za mejo in po svetu. Rad bi poudaril pa še nekaj. Slovenski kristjani niso dali, tako kot sem in tja beremo, samo mase, samo glasov. Dali so ljudi dejanj, konceptov, dali so voditelje na vseh nivojih, predvsem voditeljev, ki so razumeli koncept moči drugače, kot so ga razumeli prej. Razumeli so, da je politika sredstvo, ne cilj, in da je politika zato, da služimo skupnemu blagru. Posebej bi se rad zahvalil pokojnemu doktorju Alojziju Šuštarju, nadškofu, ki je svojo izjemno osebnostjo, ki je presegala cerkvene okvire, svojim vplivom, svojimi zvezami, utiral pot slovenskim političnim ciljem v cerkvenih in drugih krogih. Podobno sem hvaležen takratnemu vodstvu Slovenske in Veličanske cerkve, ki je tudi uporabilo vse svoje zveze, vse svoje možnosti, da je predstavilo svetu, za kaj gre Sloveniji. In dovolite, da se spomnim na koncu tudi papeža Janeza Pavla II., ko nas je on prvič pozdravil kot slovenske romarje po slovensko, je bila Slovenija že napol priznana. Razumel nas je, podprl nas je in se osebno angažiral. Ta milostni trenutek, ta nasmeh zgodovine smo doživeli, ker smo ga razumeli in izkoristili in takrat smo bili vsi naši in jaz si želim, da bi bilo tako tudi naprej. Hvala Bogu, hvala vam gospod nadškof, hvala vam gospod škof. Gospod z vami. Vsemogočni Bog naj vas vidno varuje vsega hudega in vam dobrotno deli svoje darove. Amen. Naj odpre vaša srca za Božjo besedo, da jih bo mogel obdariti z večnimi radostmi. Naj vam da spoznati, kaj je prav in dobro, da boste hodili po poti Božjih zapovedi in postali sodiči zveličanih v nebesih. Amen. To naj vam in vsem vašim podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v mir.